nerazumno, ne abnormalno odločbo skorumpirane sodnice in vsak, ko ima mehen zdrave pameti v glavi, je jasno, da za 124 evrov se ne more zgubiti hiše. Vse druge natocevanja, vse druge špekulacije o tem, kaj ta človek je, kaj ni, so brezpredmetne. On ima premoženja tok, da bi se dalo 124 evrov, koliko ti je normalno, vzeti iz računa sredstva. Bil je v službi, račun je imel tudi, kar se tiče popoldanskega SP-ja. In popolnoma jasno je, da je bil načrt pobrat človeku hišo, katero je zgradil sam, oziroma njegovi starši. In to je po mojem trdnem prepričanju skregano zdravo pametjo. In zato sem se pridružil ostalim upornikom, da tega ne bi naredili. Čist mirno smo izvedli ta protest, brutalno smo bili odstranjeni tam od objekta. Z tako imenovanimi strokovnimi prijemi policije, mene so skoraj zadavili. Nisem šel zdravniku, zato ker nisem špekulant, bolel me je vrat in tudi ostalo telo, ostale dele telesa. Ampak tukaj izkušen imam, da se v tej državi žal nimaš komu pretožiti in se v teh stvari ne mislim iti. Jasno pa je tudi, da na podlagi tega ne bom plačal nikakršne kazni in v vseh nadaljnih postopkih boste sproti obveščeni novinarji. Zdaj bom pa demonstrativno uničil ta nelegalen, nepraven, skratka za mene nič vredne papirje, ker ne priznavam policije, katera izvršuje ukaze slovenske privilegirane kaste in za mene so te dokumenti nič. To je pa itak menda eko papir. Najka zdaj. Hvala lepa, nasvidenje. Hvala vam.